Upam, da se ima lepo na ta topli in sončni majski dan. Danes bi rada govorila o bolj emocionalnih zadevah, v bistvu o tem, ko smo zapuščeni, ko v bistvu nas partner, partnerka zapusti. Dobila sem, ker se tudi ukvarjam s prerokovanjem, z jasnovidnostjo in velikokrat dobim v bistvu vprašanja in najbolj boleče situacije iz teh vprašanj so tiste, ko so ponavadi ženske ali moški zapuščeni zaradi partnerjevih, partnerkinih staršev. Tu je nekako največja bolečina. Iz lastnih izkušenj in tudi iz izkušenj vseh mojih, kako bi rekla, strank, ki kličejo, je v bistvu v tem, da je to najtežje sprejeti, ne? Da je lažje sprejeti, recimo, ko te zapusti partner zaradi, ne vem, druge ženske, ko te zapusti zaradi tega, ker enostavno več ne čuti strasti, ker ne čuti tiste prave povezanosti, ker ni tiste prave čustvene enosti, ki v bistvu na nek način daje moč, da bi se odnos razvil v neko življenjsko skupnost. Celo so primeri, ko se že oblikuje življenjska skupnost, pa so starši od enega izmed partnerjev nasprotujoči temu odnosu. To so lahko razna nasprotja, lahko so v vprašanju socialni statusi, ekonomski status, potem ne vem, lahko so razlogi spolna usmerjenost, nacionalna in verska pripadnost ali pa preprosto ta partnerjevim staršem partnerka ni všeč iz tako imenovanega neznanega razloga. Pri vsem tem je v bistvu pri nas v Sloveniji še posebej to pereče. Delala sem 11, 12 približno let na komercialnih linijah in tudi v vedeževalskem salonu. Veliko tudi imela v bistvu, potem ko sem nehala se to profesionalno ukvarjati, sem imela veliko tako stikov z prijatelji in od prijateljev prijatelji, ki so prišli, da jim gledam. In vedno je bila v bistvu najbolj pereča bolečina in najbolj tisto neodgovorjeno vprašanje, zakaj me je partner, partnerka zapustil zaradi staršev. Predvsem se to dogaja ženskam v 95%, da so v bistvu ženske zapuščene zaradi partnerjevih staršev. Velikokrat tudi v pogovoru z drugimi ženskami, starejšimi in mlajšimi od mene, v bistvu smo prišli do enakih ugotovitev, da je žal pri nas v Sloveniji še vedno predominantna v vzgoji mati. Da je mati tista v bistvu, ki nekako drži tri vogale hiše. Po zakonu harmonije pa to ni mogoče. Da bi se partnerstvo resnično lahko razvilo, ostalo stabilno, ljubeče, harmonično in da bi s te ljubezni in harmonije lahko hranilo še tretjega, četrtega ali več članov družine, rabijo ti vogali biti razporejeni na dva in dva. Torej, tudi pri vzgoji to poznamo že, da v bistvu naj bi matere nekako prepustile nekako po 7. letu ali celo prej vzgojo sinov očetom, možem, ne? Ampak v večini primerov, v 90%, se to ne zgodi in potem imamo žal takšne odnose, kakršne imamo. Predominantne matere ostanejo potem v življenjih lastnih sinov velikokrat do konca življenja. In potem so matere tiste, ki na nek način iščejo ali odobravajo partnerko lastnemu sinu.
tako bi so malo hecno bi rekle, one so tiste, ki dajo štempelj, ali je snaha primerna, da vstopi v njihovo familijo. Žalostno je. To je resnično žalostno, boleče in hkrati tragikomično. Tragikomično za 21. stoletje o poznavanju toliko duhovne literature, o poznavanju same psihologije in sociologije, da se še vedno dogajajo v bistvu take stvari. Da starši odločajo, s kom bo njihov sin, njihova hči. Torej, poznamo vzroke, zakaj se to dogaja. Zakaj se to dogaja in se še vedno in očitno se bo še vedno dogajalo. Največkrat v bistvu ti moški, ki so prišli iz družin, kjer je bila materinska vzgoja predominantna, so ponavadi prijazni fantje, omikani, olikani, kulturni, ustrežljivi, bi rekla na nek način popolni moški, ampak to je samo na videz. Ko pride potem do nekih resnih življenjskih izzivov, ko se je treba, predvsem v tem zdaj našem primeru, o katerem govorimo, torej, ko se je treba odločiti, ali je partnerka tista, ki bo nadomestila vlogo in mesto matere, ali bo mati ostala na tej poziciji in sinu gospodarila ves čas. In ona določila, katera je tista ta prava. Žalostno, še enkrat bom rekla žalostno, da se to dogaja v 21. stoletju, ampak je tako, sedaj. Kako potem izbrati partnerja, če je to nekako tipično, nekako slovenski oziroma balkanski vzorec, kako najti tistega moškega. Obstajajo ti moški, obstajajo moški, ki so morali dati marsikaj v življenju skozi, ki niso bili podprti strani svojih mater, svojih staršev. Obstajajo moški, ki so zgradili svojo lastni karakter, svojo lastno osebnost, svoje lastno življenje in finance s svojimi rokami, svojim umom, svojo inteligenco, ne naslanjajoče na starše. Takšni so ponavadi, ni nujno, ampak ponavadi so zelo kmalo se osvobodili oziroma osamostojili čustveno in ekonomsko od lastnih staršev. Tako da je. Torej, ta drugi del je v bistvu odgovornost na nas samih ženskah. Ne? Kakšne partnere bomo izbrali, ali bomo uporabili razum, ali da ne bomo. Torej, če približno vemo, da je kakšen je oris karakternih oznak lastnosti takšnih moških, potem bi bilo dobro, čisto tako praktično povedano, da se izogibamo. Če se tega že zavedamo. Ne? Potem ne rini tja v tisto prijaznost, v tisto osladnost, v tisto ustrežljivost, ki je samo navidezna in traja, dokler mati ne zaropota preko telefona ali celo se pojavi na vratih. Potem je bolje imeti bolj samozavestnega moškega, moškega, ki je dal nekaj skozi, ki je sam svojimi žuli, svojo lastno inteligenco ustvaril samega sebe, svojo svobodo in svoje življenje. Torej, to je tisto na nas. Ob tem vedenju, in to vedenje ni novo, to vedenje je že, to je že približno z drugimi besedami Ivan Cankar povedal. Mnogi slovenski psihiatri in psihologi o tem čivkajo. Torej, enostavno je treba biti bolj zavestna v izbiranju partnerja. Torej, ne iti takoj v spolne odnose z njim, takoj, ko je lep, prijazen in ne vem kaj. Če ne bom jaz, ga bom imela druga, to so iluzije, to so v bistvu samo znaki ne samo spoštovanja in ne cenjenja lastnega bitja in lastnega telesa. Torej, vsaki ženski bi svetovala, da se ima rada, da se spoštuje, da raje počaka, da tista prva navidezna prijaznost, ustrežljivost, osladnost naj ne zavede. Da se ponavadi vedno iza teh lastnosti kaže mamin sinek.
Iskreno bom govorila, ne bom se zadrževala, zakaj v končno 21. stoletju ne bi govorili iz oči v oči resnico? Zakaj bi se skrivali? Zakaj ne bi razbili te predsodke, vzorce, te sanjavosti, v katere smo se upeli in kot posamezniki in kot družine in celo kot sama družba in nacija? Če sem sama samozavestna, če sem sama tista, ki sem se trudila brez kogarkoli vzpostaviti samo sebe, na svojih lastnih ramenih okušati življenje. In potem, če dobim maminega sine, kaj se zgodi? Jaz mu ne morem biti ženska, ljudje božji. Jaz ne morem odigrati vlogo partnerke, ženske, žene. Jaz mu lahko le zavestno ali ne, ali navadi nezavedno odigram vlogo matere, ki ga bo kaznovala, nagrajevala, ki ga bo usmerjala, dokler pač njegova mati ne bo odreagirala tako, kot se ponavadi odreagira. Če pa tudi mati ugotovi, da je snaha primerna, poslušajte, tudi to se zgodi dostikrat. Torej, ako je snaha oziroma partnerka sina materi všeč oziroma staršem, bodo pa večna vpletanja teh staršev, večna vpletanja, to poznamo, ne rabimo si zatiskati oči, poznamo to. To je ena stvar. Druga stvar je pa ljubljene sestre, ljubljene ženske, ljubljene prijateljice. A si resnično želite biti matere svojim partnerjem? A si resnično želite imeti enega velikega sina, nebogljenega, nesamozavestnega, ki bo v vas iskal materinsko ljubezen, ki vas ne bo gledal kot žensko, ki vas bo gledal kot matero in vas kot matero tudi presojal, sodil, doživljal in tako tudi z vami živel. Torej tudi se potem kažejo mnogi problemi. Potem taka ženska, nobena ženska, pardon, se ne more ob takemu moškemu niti počutiti ženska. Hoteli mi to priznati ali ne, resnica je taka. Zakaj pokajo po šivih vsi odnosi? Zakaj toliko poročenih se ločuje? Ljudje dragi, ne rabimo se več blefirati, ne rabimo sanjariti o Romeo in Juliji. Ne rabimo sanjariti o princeskah, ki se zaljubijo v prince. Tega ni. Preprosto tega ni. Zgodba nekaj popolnega odnosa obstaja, ampak za popolni odnos, popolni bi mislila to harmonični, kjer je enakomerno prejemanje in dajanje, kjer se dva medsebojno ljubita zaradi tega, ker ljubita kot posameznika vsak samega sebe. Torej, to je tisti popolni odnos, ko govorim jaz o popolnem odnosu. Ta odnos je možno doseči, ampak ne tako, kot so nas učili. Ne tako, da bo ženska naredila vse, in bo glumila mati, bo nadomeščala mater svojemu partnerju. Slej ko prej pride do raznih čustvenih frustracij, do nezadovoljstva in potem ženske. Iz prakse govorim, veliko časa sem delala in še znova sem začela delati na komercialni liniji in vem, kako to gre. In potem začnejo iskati tretjega. Ker ne more imeti polnega odnosa s sinom, s partnerjem, ki ji glumi sina. Vidite, v nobenem primeru ni dobro. Ni dobro niti pričakovati, da se bo ta partner spremenil. Torej, mi se moramo spremeniti. Mi moramo vedeti najprej, kdo smo in kakšne smo. Moramo razčistiti same s seboj, ali bomo imele partnerja, ki želijo imeti matere ali prave ženske od sebe. Da imamo to razčiščeno, potem vemo, koga izbrati. Poznamo, kakšni so ti moški, ne, ki so vezani na svoje matere, ki so vezani tudi na svoje starše, ki so predvsem poslušni svojim staršem, ne poslušajo pa svojega lastnega srca.
torej vsake ženske bi svetovala, da se sprejme, da se ljubi, ceni in da sledi srcu svojem pri iskanju tistega pravega. Pravi pa je tisti, v bistvu, ki je njena zrcalna podoba, ki odslikava njena notranja hotenja in njena notranje in praznine in polnine oziroma napolnjenosti. Tako ljubljena in ljubljeni. Sama sem šla skozi en tak odnos, bilo je težko sprejeti, v bistvu, da je možno, ker prej nisem imela take izkušnje nikoli, da te partner zapusti zaradi staršev. Ker sem pač bila nesprejeta od partnerjev in staršev, se je agonija vlekla 7-8 mesecev, ker se moj bivši partner ni mogel odločiti, ker ni imel samozavesti, ker ni imel poguma, ker ni vedel v bistvu, kaj hoče od samega sebe, kako bi potem takem vedel, kaj hoče od mene. Torej, vsak tak odnos je obsojen na propad ali na trpljenje. In potem ne morejo biti niti kvalitetna komunikacija, niti kvalitetni spolni odnosi, nič ne more biti kvalitetno. Potem ni čudno, da se po parih letih življenjske skupnosti dva razideta. Če sta sama, je še nekako to sprejemljivo, če pa še vmes prišel sad te ljubezni, tega odnosa, so pa to bolj zakomplicirane stvari. Zato apeliram, da vsaka pazi, kaj izbira, koga izbira, na kakšen način. Ampak najprej treba iti vase in sama s sabo razčistiti. Kdo sem? Kaj sem? Kaj so moja pričakovanja? Kaj lahko sama nudim? In tisto, kar lahko sama nudim, to lahko tudi sama zahtevam in prejemam v svojem življenju. Ok, ljubljeni in ljubljeni, rada vas imam. Spoštujte se, cenite se, drage moje. In izbirajte, kar vam srce želi. Namaste.